Dr. Matej Tonin, kako ocenjujete poslanske kolege? So pridni? Poglejte tole družinico, jaz moram reči, da ta poslanska skupina je izjemno raznovrstna, ampak temeljna odlika pa je, da vedno in povsod drži skupaj. Ne? Zdaj, če pogledate to našo poslanko, mati 5 otrok, predstavljajte si, koliko ljubezni, koliko energije mora ona že doma razdajati za vse svoje otroke, ampak kadarkoli ona pride v poslansko skupino, nas smeji, razveseli, nas navda s pozitivno energijo, tudi vse nas poslance in vse strokovne sodelavce. Tako da, Iva, hvala ti lepa, ostan taka še naprej. Potem imamo našega velikega motivatorja, ne večjega seveda, on se večkrat, torej, naj rečem, on skrbi za naše zdravje. Če je kaj prednost, da imamo zdravnika v poslanski skupini, je to, da lahko kadarkoli pridemo na pregled. Se tudi zgodi, da že prav, ulež se na mizo, te bom hiter pretipal, ne? Ampak seveda poleg teh zdravstvenih stvari pa skrbi tudi za smeh. Se veste, smeh je pol zdravja in on vedno zna razdreti kakšen vic, ker vi vidite naše poslanske skupine, ko smo po 16 urih izmučeni, mrki, nas bo Janez Vasle vedno znal razvedriti in njegov en slaven vic, ne, ki ga vedno pove, pa ga je danes začuda spustil, je, reče, jaz sem edini upokojenc, ki se je iz pokoja vrnil živ. A lahko še en vic? Imamo vnučko Julijo, ki jo vprašajo zdaj, ker sem parlamentarc, poslanec, kje pa je dedi? Dedi je pa v parlamentu. Kaj pa tam dela? Otročke zdravi. Evo, to je naš Janez Vasle, pa vidite, da nam ni nikoli dolg čas in potem je še naš Jožef Horvat, izkušen parlamentarc, edini med nami, ki je že bil poslanc, je med drugim tudi predsednik zunanje političnega odbora. Vi veste, tisti, ki ima bolj parlamentarno delo, spremljate, da je to, rekel bom, najbolj eliten odbor, odbor z največ prestiža in naš Jožef Horvat je po duši diplomat in to poslanstvo mu definitivno najbolj ustreza in ime Nove Slovenije ponaša širom sveta. Se veste, mislim, da se on že z enimi 25 ali 26 veleposlaniki samo letos srečal, ne? In da si boste približno predstavljali, kako naše delo poteka, mi smo 4. Družina 4, ki se imamo radi, to zagotov, in naša družina, ne, 4 mora opraviti raven tok. Dobro me poslušajte, tudi tisti tam čez, ki malo klepetate, hecam se. Torej, mi 4 moramo opraviti raven tok dela, ker tiste poslanske skupine, ker jih je 26, ker jih je 28. Potem si lahko približno predstavljate, kako smo obremenjeni, ampak kot je že naš Jože rekel, mi ne jamramo, mi vemo, da mi 4 tukaj na tem odru stojimo zaradi vas, da brez vas tudi nas ne bi bilo in zaradi tega, takrat, ko nam je težko, imamo to v glavi in rečemo, imamo odgovornost do Nove Slovenije in do vseh nas, da na teh volitvah smo prišli 4, na naslednjih bomo iz 8, še na naslednjih iz 16, potem pa upam, da nam tudi kolegi iz SDS-a ne bodo zamerili, če bomo tudi mi en mandat vlado vodili, ne. Hvala lepa, mogoče samo še na kratko, Matej, kaj je vas v tem prvi polovici leta najbolj presenetilo, mogoče kaj vas je najbolj vznemirilo ob sprejemanju zakonodaje, ki vam jo pošilja vlada, ki je pa pri tem zelo pridna? Ja, prvih 6 mesecev našega mandata sta zaznamovali predvsem 2 stvari. Ena je sestavljanje vlade in drugo je sprejemanje teh varčevalnih ukrepov, čeprav si imamo, da ime varčevanje ni pravo, ampak rečemo sprejemanje zakona o uravnoteženju javnih financ. Hvala Bogu, nam je pri tistem prvem delu sestavljanja vlade tudi zbor je malo presluhnil
da se je naš Zoki iz Ljubljane zelo nespretno obnašal v teh pogajanjih in se obnašal kot veliki lokalni šerif in s tem odgnal vse svoje potencialne koalicijske partnere, s tem, da je Slovenija potem končno lahko dobila eno normalno demokratično vlado.